А сынок, пульчики приправлены! Počitnice. In mislim, da po tem letu, ki je za nami, po letu testiranj, mask, covida, je zdaj čas, da se vsi otroci, vsi mladi začnejo veseliti morja, da se začnejo veseliti počitnic. In zato bomo poskrbeli pri Zvezi prijateljev mladine Slovenije in akcija Pomeži k soncu za to, da bodo na morje odšli tudi tisti, ki sicer ne bi odšli. Hvala vsem soorganizatorjem, hvala vsem nastopajočim, še posebna hvala Rok Mulčkom in seveda tistemu, brez katerega tega dogodka ne bi bilo. Najlepša hvala Emirju.
Še malo više, še manje, stavim prvo se, ne kriči srce. Should I spend the